Knjig nas Habjanič že več kot 10 let zbira zamaške. Pred časom je pripravil nov odvoz zamaškov in s tem podajo le teh, bo z zbranimi sredstvi tokrat pomagal 4-letni deklici. Ptujski humanitarni delavec Ignac Habjanič skoraj da vsak dan zbira zamaške. To mu je že več kot 10 let dnevni ritual, ki je več kot to, se izkupiček od prodaje zbranih zamaškov vedno podari v dobrodelne namene. Ta kup se je zbiral nekaj dobrega pol leta, po mojem je okoli 3,5 tone, tako da verjetno niti ne bodo vsega naložili. V skladu s tradicijo je Habjanič tudi na ta odvoz zamaškov povabil posebnega gosta. Ta današnji dan je na nek način poseben, da se lahko pohvalim, da imam svoje bližine gospoda Markosa Tavaresa, ki je prišel formalno nagladati nekaj in istočasno je njegova prisotnost velika teža te humanitarne akcije. Nekdani nogometaš Maribora Markos Tavares je najboljši strelec v zgodovini slovenskega elitnega nogometnega prvenstva in je tudi človek, ki rad pomaga drugim. Jaz da sem bil nogometaš, sem človek in mislim, da ta akcija, ta stvari, ki delajo tudi, je zelo pomembno za Slovenijo. To je veliki primer za mene in za vse nas, ki hočemo narediti Slovenijo boljši. In zato sem tukaj, ker tak stvari jaz podpiram in vedno rečem, da jaz nisem prišel v Slovenijo samo, da zabijem gole, ampak tudi, da na neki način pomagam drugi ljudi. In danes je to prikaz in sem zelo vesel in čast mi je, da lahko danes tu biti in da pomagamo drugi ljudi tudi na koncu narava. To je bil 23. dobrodelni odvoz zamaškov, ki ga je pripravil Ignac Habjanič. Kot vedno so mu bili v veliko pomoč pripadniki 74. pehotnega polka, ki so skupaj z učenci osnovne šole Ljudski vrt in prostovoljci naložili zamaške na tovornjak Slovenske vojske.